Okay. Zdaj bomo tole našo sceno, ko smo jo prejšnjič naredili, da če samo že enkrat pogledamo, kaj imamo trenutno narejeno. Naredili smo teren, daljno drevesa, nek global illumination nastavili z našim skyboxom in pa seveda imamo noter enega človeka, našega playerja, s katerim se lahko premikamo. In zdaj bo naš cilj, da dodamo noter v bistvu naše sovražnike. In zdaj si bomo mi to zelo poenostavili, sploh kar se tiče grafike in se bomo res fokusirali na funkcionalnost. Zdaj bom dal noter 3D objekt in bom dal noter kapsulo. Tale kapsula je v bistvu tako tak val, samo da nima zgoraj ploske, ampak ima oglato. In zdaj bom jaz tule position y bom kar znižal, da gre v bistvu do tal. Še malo nižje. Opa. Malo prenizko. Evo ga. In bom tole našo kapsulo kar pustil tule nekje v gozdu. Verjetno bom dal edino malo bližje našemu playerju. Takole. Okej. Zdaj pa, ko imamo mi tega našega enemy enot, dajmo tudi preimenovati tole kapsulo v enemy. Hočemo, da zasledi našemu playerju. Zdaj itak valjda, če na začetku poženemo našo igro, bomo imeli tudi našega enemy enot, po primeru, ker nismo nobenemu nič povedali, kako se ne premika. In zdaj, za to bomo mi uporabljali eno stvar, ko se reče nav mesh agent. Če gremo tule pod window, AI, pa navigation, nam tule odpre navigation in bomo videli, da ima neke mesh renderere in podobne stvari in pa agente. In ta nav mesh je v bistvu okrajšava za navigation mesh. Mesh je v bistvu mreža čez neko površino, se pravi nam bo čez to našo površino, po kateri hočemo, da naši enemy hodijo, bo naredilo tako mrežo čez, da ve, kje lahko hodi, kje ne. Agent je pa v bistvu njihovo poimenovanje za en objekt, ko bo imel not pathfinding oziroma pač umetno inteligenco, da zna hoditi nekam. Zdaj, to se lahko uporablja tudi za razne point and click igre, naprimer, če znam primer LOL, uporablja nekaj takega, naprimer, ti klikneš semle in tvoj hero pol ve, oziroma champ ve, kam rabi iti in bo tudi znal, če si ti v gozdu, da če klikneš sem, da bo on si znal neko pot zgenerirati mimo vseh ovir. To je v bistvu to. S tem, da mi ne bomo našega enemija kontrolirali za klikanjem, ampak s tem, kje smo mi, ker on se bo odzival na našo pozicijo. Okej, je ti agenti so pa v bistvu, kaj imamo mi noter, kak tip sovražnika v bistvu. Humanoid je pač človek, vidimo, da je visok približno 2 metra, polmer ima pol metra, vidimo, kako visoko lahko stopi oziroma skoči, pa kak je največji hrib, po kjeru lahko hodi. To so osnovni parametri naših agentov. Jaz sem prej naredil še za zabavo en agent mačko, ko je malo manjša, lahko skoči zelo visoko, pa tudi po zelo strmem lahko hodi. Zdaj mi bomo uporabljali kar tega osnovnega humanoida, ne bomo rabili nič posebnega. In če gremo tu pod našega enemija, ga označimo, gremo nazaj tule pod inspektor, pa damo add component, pa damo tukaj now mesh agent. Evo, in zdaj smo mi preprosto povedali temu našemu enemiju, da je to, da je on človek, oziroma da je humanoid, da se mora tako obnašati. In vidimo tudi, da se mu okrog naredi takale mrežica. To je pa odvisno od tega, nekako imamo mi nastavljeno tu višino, trenutno nastavljeno 2 metra, je lahko pol iz default 2 metra, ko je humanoid, prilagodimo na točno višino našega tega enemija. Jaz bom naredil takle, radius mora biti malenkost večji, evo ga, tole. High quality bom postil, to je v bistvu, kako se on zna umikati, zadeva, naprimer, da ne bo šel skozi drevo, ampak da se bo izogibil drevesom, to je predvsem odvisno od tega, koliko procesorske zmogljivosti nam bo vzelo. Tukaj imamo še neko hitrost in to, po defaultu bo tale hitrost zaenkrat čisto redo, pa lahko še fine nastavitve nastavljamo. Okej, zdaj smo mi povedali temu, da je agent. Ampak če hoče ta agent se nek premikati, mora vedeti, po kateri mreži se bo premikal. Mreža bo pa na tem našem terenu. In na tem našem terenu zaenkrat nimamo te mreže. In lahko gremo pod navigation. Če grem tudi na bake,
pa kliknem bake, nam zdaj tule spodaj eksporta ven cel ta objekt. Večji ko je objekt, bolj ko je zakompliciran, le bo trajalo, ker rabi preračunati, kako nam bo naredil tele tile. In zdaj, ko nam jih je, nam je na podlagi tehle nastavitev, sem jih pustil na default, zgenerira, kje je ta naš mesh prehoden in kje ne. Zdaj vidimo tukaj najbolj strmo, ni pobarval, kar je v bistvu zelo zanimivo, da to naredi, ker to tudi pol pomeni, da če se mi enkrat naučimo mapo, pa hočemo iti na nek safe spot pred našimi sovražniki, se lahko naučimo, kam bomo šli. Seveda tega mesha ne bo prikazan ga našemu uporabniku, zato to dobiš pač s tem, ko igraš igro in se naučiš igrati. Ok, zdaj kljub temu, da imamo mi not našega enemija, agenta, pa da imamo not tale naš mesh, nam on ne bo sledil. Tu pa pride zdaj prvič upoštev koda, bomo rabili napisati eno vrstico kode, da bo on vedel, kaj delati. Če zberem našega enemija, pa grem spodaj pod add component, pa bom dal skript, pa bom skriptu poimenoval AI. Ok, nam on naredi to našo skripto, dalo je tule pod naše assete, jaz sem naredil še eno mapo skript in bom to mapo AI premaknil sem noter, zato da imam projekt malo bolj zorganiziran. Ok, pol če grem tu na enemija, pa dvakrat kliknem na to našo AI skripto, nam je odpre po defaultu z Visual Studiem. In zdaj bomo mi mogli dodati najprej zraven tole našo knjižnico za AI. In bomo tu napisali using unity engine.ai. Kot vidimo, tukaj nam uporablja že neke sistemske knjižnice, knjižnico od Unityja po defaultu in pa zdaj še to dodatno knjižnico za AI. Tukaj vidimo, da naredi public class AI, ker je ime naše skripte AI, če bi mi dali ime skripte, ne vem, enemy, bi tole bilo public class enemy. Zelo pomembno je, da se tole pa ime naše skripte ujema. Deduje nam od mono behaviora, to je v bistvu tako ena default privzeta knjižnica od Unityja in ponavadi vse, kar dela z Unityjem, deduje od tega. To boste tudi sami ugotovili pol, ko boste delali kake naprednejše stvari. In Unity nam zmeri po defaultu naredi noter že dve funkcije. Ena je start. Start se izvrši vsakeč, ko mi kliknemo tule play, ko zaženemo našo igro. In potem update. Update se pa izvrši vsakeč, ko se nam naloži nov frame. Se pravi, če naša igra dela z 60 FPS, se nam ta update izvrši z 60krat na sekundo. In to bomo mi tudi uporabili za tega našega enemija, ker on nam bo vsak frame rabil na novo izračunati, aha, kje sem jaz in kam bom rabil iti, da prijem do igralca. In zdaj, če hočem priti do igralca, bo rabil sploh imeti neke informacije o igralcu. In kde imamo mi našega igralca, playerja, da to eno spremenljivko, ki bom dal tukaj public game object player, evo ga, game object je tip objekta, ko ga imamo mi noter. Enemy je game object, tole je game object, tole je game object, vse kar je tule not je game object. In dali smo pa public, to pa zato, ker če gremo zdaj mi tule na enemy, pa tule dal, ko imamo skripto, vidimo, da se nam tule, ker smo dali public, pokaže ta spremenljivka. In lahko mi izberemo dejansko našega playerja, če tule kliknemo na to, ga lahko zberemo tule, ali pa ga preprosto drag dropamo semle, evo ga. In zdaj je naši spremenljiv, ki je dejansko dodelil en objekt. Se pravi, nismo jo sam deklarirali, ampak tudi nastavili. Ok, super. Zdaj pa jaz bom v updateu mogel nad temle našim navmesh agentom, ko smo ga dali not, se pravi, to je naša komponenta, poklicati eno funkcijo, ko jo se reče set destination, to pomeni kam rabi unit. Se pravi, do te komponente pa mi dostopamo, če napišemo get component, pa napišemo noter nav mesh agent, se pravi ime komponente, pa seveda še oklepaj pa zaklepaj, zato ker je to neka funkcija, ko lahko not dobi tudi parametre, mi trenutno ne vnašamo nobenih parametrov, in potem kliknemo pika set destination, in damo noter v oklepaje destinacijo, kam rabi iti.
Zdaj bi mi bomo lahko tudi not koordinate dali, ampak mi hočemo, da je ta destinacija bolj dinamična in vezana na našega playerja. Zato bomo dali tu player, spravi ime naše spremenljivke, pika transform, pika position. In zdaj dobim jaz koordinate od našega playerja prek tega. Zakaj lih transform pika position? Ker če grem tule na našega game object playerja, vidim, da imam tule eno komponento, ko se reče transform. In sem v bistvu jaz poklical tole mojo komponento transform in pol poklical tole lastnost position. In on mi vrne x, y in pa z koordinate, kje je trenutno player. Če bi mi tega playerja prestavili nekam, bi nam vrnilo druge koordinate. In to je to. Zdaj nam bo vsak frame poklical tole, se bo player prestavil, bo druga pozicija in če kliknemo play, gremo pogledat, kako to deluje. In vidimo, da se nam ta AI približuje in nam sledi. Če jaz stisnem shift pa malo pošprintam, grem za drevesa, poglejmo, kako bo on prišel zdaj do mene. Vidimo, da gre okrog dreves. Zdaj je ugotovil, ko sem se jaz prestavil, da bo hitreje prišel po drugi strani. Zdaj, če grem semle, bom šel tu, če grem pa sem, si je prišel gor, da bo prej prišel do mene, če gre nazaj, če obrne svojo smer, kot pa če gre okoli drevesa. Se pravi, on mi ne sledi kar nekaj brezglavo na pamet, ampak dejansko gleda, kje bo najbližje prišel do mene. Tako da mi imamo v bistvu že po defaultu kar pametnega AI-ja noter. Zdaj bomo videli, da je pa še zmeraj par čudnih stvari. Naprimer, če prijem do nas, nas bo kar začel zabijati naprej. Ok, to je v bistvu čisto od osnove to. Če pogledamo malo bolj podrobno tale naš bake, ko smo zapekli na naš teren mesh, vidimo, da povsod, kjer so drevesa, je tudi naredil luknjo. To pomeni, da on vidi, da ni prehodno tu in ve, da se bo naš AI temu izogibal. Se pravi, on lahko hodi samo tam, kjer je modro. Ko bi mi tu bakali, bi lahko mi tule pod object vidimo navigation area walkable, not walkable pa jump. To pomeni, da mi lahko tudi, če imamo not, naprimer na tem terenu, zmodeliramo neko platformo, pa pol na tej platformi recimo, da teče neka lava, lahko mi označimo tisto lavo, pa damo not walkable in gor zapečemo dejansko not walkable površino ali pa jump površino, kar pomeni, da je lahko naš enemy preskoči. Tako da tako lahko mi naredimo tudi advanced mape, naprimer, če imamo pač noter nekega sovražnika, recimo da je to neka žival, ko se boji vode, lahko vodo označimo z not walkable ali pa če je dost ozka za jump in bo naš enemy pač vedel, da so to te lastnosti, ko se jih rabi izogibati oziroma preskočiti in lahko pol to mi kot igralcu uporabimo v našo prednost in naredimo igro bolj zanimivo in taktično.